Živijo, lepo pozdravljeni. Iz Hude volne se vam oglašam z enim posnetkom, z namenom, da vam malo pokažem in razložim še o rokavčkih pomagavčkih, torej dobrodelni akciji, kjer izdelujemo takšne rokavčke, ki imajo terapevtski učinek na osebe z demenco. To jim nadenajo takole na roko in potem se oni s tem igrajo, zamotijo, prijemajo, tipajo. Torej nekaj osnovnih napotkov sem vam že povedala. Zdaj bi vam rada pokazala še nekaj primerov. Rokavčko sem dobila zdaj že preko 400, tako da prišlo je že ogromno, ogromno jih. In jih že veselo delimo dalje. Tako da bi vam rada pokazala nekaj takšnih, ki so mi nekako najbolj padli v oko, kjer bi vam rada pokazala nekaj primerov, kaj lahko naredite, kako naj izgleda. Sem pa v ta seznam predvajanja na YouTubu dodala še nekaj navodil za izdelavo, recimo kako kvačkamo naravnost, kako delamo razno razne dodatke, pa lovke, pa rožice, pa tako naprej. Tako da si lahko pomagate tudi s tem, ampak vidim, da kar dobro že znate in res si date duška in res ste ustvarjalne in izvirne in super, res. Recimo, tale rokavček je en vrhunski, res, zato ker pač je pleten, ima potem različne takšne volančke, tukaj ima neko puhasto prejico, ima recimo perlice, tukaj je recimo na vrvici taka bunkica, ki se lahko premika gor in dol, potem je recimo tukaj rožica, bunkica, res tak super, super, zelo veliko senzoričnih dodatkov, ne, da lahko potem to prijemajo. Tiste, ki niste tako vešče različnih vzorčkov, se lahko res enostavno lotite tega tako, da naredite en kvadrat. Vidite, tukaj so samo šibične petlje, nič drugega. Tako da to bo šlo, verjetno. Potem pa imamo tukaj, mislim, da je kar ketenca narejena, torej verižne zanke, in našita gor v razno raznih oblikah. Potem so pa zraven takšni cofki, gumbki, takole zavozlana volnica, razno razne dodatke. Tako da ni treba biti mojster različnih vzorčkov, ne? Dovolj je samo kreativnost. Tale recimo je zelo zanimiv mi bil, ker je verjetno gospa tudi malo porabila ostanke in je res dala na ta rokavček marsikaj. Vidite, eni so takšni kot neki tulipančki, potem so srčki rdeči, malo je luknastega, tukaj recimo je en tak trakec, pa so gumbki, ki se zapenjajo, odpenjajo, kar je super, super, super. Evo, vidite? Pa srček za smejkotom. Evo, to je en primer. Tale recimo je tudi zanimiv. Tukaj so pa v bistvu kvadratki. Avtorica je tle naredila različne kvadratke v treh barvah in jih potem zašila skupaj. Takole, potem je pa dodala zraven še rožice, gumbke in še takle zvonček, ki lepo cingle. Ali pa tale, tudi zelo zanimiv, ker ima zelo veliko barv in različne vzorčke tudi, vidite. Tukaj je tale Jakobova lestev, ne, ki se takole prepleta, pa spet potem ena bunkica na vrvici, pa tukaj en mavričen dodatek z gumbom, pa rožica, pa gumbki, pa obročki recimo. Ne, marsikaj takšnega imamo doma, ne, pa lahko zdaj za ta namen lepo porabimo. Tako? Ta je najljubši od mojih čerkice. Zelo lep rokavček. Je v bistvu kot morje, ne? Takšni valovi so v različnih barvah. Potem je pa gospa gor našila ribice in školjkico, ki se odpira in zapira. Poglejte, z bisrčkom. Res krasen rokavček. Super. Potem recimo en malo manjši, ampak zelo, zelo efekten, ker ima tudi kraguljčke tukaj, lepo zvončkljajo. Potem so te verjetno kakšne novoletni okraski, te bunkice našite, črkice. In takšne figurice, punčke in še cofki. Tako, in zopet vidite, ne, vzorček v bistvu ni nič, ni zelo zakompliciran, ne, ni veliko različnih, ne, ampak takole, zelo, zelo efektno zgleda, zelo fajn. Potem tale en je tak bohemski, noro, dober, malo večji, je pa gospa naredila razno razne rože, razno razne mandale. Poglejte to, pa tukaj enega zajčka, tele lovke, tudi posnetek je, kako se lovke dela, recimo pri hobotnici in jih lahko tudi tlele uporabite. Ali pa tle recimo ena rožica, pa vrvica je recimo gor navezana, pa še en trakec, še ena rožica, ena zelo lepa mandala, pa spet te lovke, poglejte to. Res krasen izdelek, ne? Tudi to je fajn, ne? A vidite, da je gor gumbek, pa potem vrvica, da se lahko zapenja in odpenja, ne? Tudi s tem se da kar fajn zamotiti. In še en, ki sem ga zbrala v izboru teh najbolj takih zanimivih, je pa recimo tale pleten, ki ima pa zelo, zelo različne teksture. Ta je taka zelo puhasta prejica, ta je neka klasična, ena malo debelejša, ena malo tanjša. Zelo tak zanimiv je na vides. Recimo na eni vrvici so perlice gor, evo, lahko premikamo gor pa dol.
potem gumbki in tako naprej. Evo, prišlo je res veliko, veliko rokavčkov, zelo ste kreativne, grejo že naprej, grejo k svojim uporabnikom, resnično upam, da jim bodo služili, da jim bodo pomagali. Evo, in akcija gre naprej. Hvala!